Pozdravljeni in dobrodošli v oddaji Tedenski judovski svet na i22 News v angleščini. Sem Emily Francis. Vsak teden se osredotočamo na zgodbe, vprašanja in osebnosti, ki so zanimive za Jude tukaj v Izraelu in po vsej diaspori, v svetovni judovski skupnosti. In kot vedno začnemo z najpomembnejšimi zgodbami iz judovskega sveta ta teden. Poglejte si. Zahron Mambani je na shodu v Brooklynu pred demokratskimi predvolitvami v New Yorku proizraelsko lobistično skupino AIPAC označil za pošasti. Obtožil je skupino, da porablja milijone netransparentnega denarja, da bi razdelila ljudi in zaščitila svojo moč. Lobistično skupino so si prej prizadevali pridobiti njeno podporo, vendar je zaradi svojih taktik in vojne Izraela z Gazo utrpela škodo na ugledu. Nemčija je leta 2025 zabeležila 8725 antisemitskih incidentov, v povprečju okoli 24 na dan, s čimer je raven ostala blizu rekordnih vrednosti. Največji porast so zabeležile skrajno desničarske skupine, kjer je število primerov naraslo na 807, kar je najvišja številka od začetka nacionalnega spremljanja leta 2020. Poročilo organizacije RIAS je navedlo, da je bilo 68% vseh incidentov opredeljenih kot antisemitizem povezan z Izraelom. In končno, Zelenortski otoki so dosegli neverjeten podvig v svoji prvi tekmi na svetovnem prvenstvu, saj so izenačili z evropskimi prvaki Španijo. Eden od njihovih igralcev, Gilson Ben Benchimol, ima morda judovsko poreklo. Priimek Ben Benchimol je skoraj izključno prisoten med maroškimi Judi, ki so v 19. stoletju pobegnili na Zelenortske otoke. Napadalec Zelenortskih otokov še ni potrdil svojega porekla. Papež Leon XIV zavzema odločno stališče proti antisemitizmu. Več članov organizacije United Jewish Appeal Federation of New York se je prejšnji teden srečalo s papežem v Vatikanu. Papež je poudaril, da nas v svetu, ki je še vedno ranjen zaradi delitev in konfliktov, poziva naj presežemo pretekla nesoglasja in sodelujemo za skupno dobro. Z nami iz New Yorka je zdaj Eric Goldstein, izvršni direktor UAJ Federacije New Yorka. Pozdravljeni in hvala, da ste z nami. Zelo zanimivo se mi zdi, da je minilo že 66 let, odkar so člani Judovske federacije New Yorka uradno obiskali Vatikan. Zdi se, da je bil ta obisk že zdavnaj potreben. Poglejte, to je bila neverjetno nepozabna izkušnja, ki se zgodi le enkrat v življenju. Papež je sprejel povabilo, našo prošnjo za srečanje, da bi razpravljali o nadlogi antisemitizma, o naši vse večji zaskrbljenosti, da smo kot svetovna judovska skupnost osamljeni in tarča napadov. In to je bilo izjemno pomembno srečanje. Kako je bilo? Mislim, a ste lahko imeli kakšen zaseben pogovor ali je bilo vse zelo uradno in formalno? No, imel je uradni nagovor, pomemben uradni nagovor, kjer je ponovno potrdil pomen Nostra Aetate, ki je to prelomno načelo Vatikana. O ponovnem vzpostavljanju odnosov med cerkvijo in judovsko skupnostjo ter o javnem nasprotovanju antisemitizmu. In bil je zelo odločen v javnih izjavah, ko je to ponovno potrdil. In potem zasebno, po njegovih javnih izjavah, sem se z njim pogovarjal tako o naši ogromni hvaležnosti za njegove izjave, kot tudi o tem, kako strašljiva je trenutna situacija. In jaz sem ga spoštljivo in ponižno prosil, ali bi razmislil o imenovanju posebnega papeškega odposlanca za boj proti antisemitizmu. Kar mislim, da bi v tem trenutku bil vsaj močan simbol, upajmo pa še veliko več, da cerkev to vprašanje jemlje zelo resno in da bo glede njega storila vse, kar lahko. In kakšen je bil njegov odgovor? Je rekel le, da bo razmislil in se vam oglasi? Se je zdelo, da je res poslušal ta predlog? Jasno je poslušal in jasno je slišal in samo potrdil je, da sem podal prošnjo. Ni rekel ne eno, ne drugo, ampak upamo na najboljše. In nameravamo nadaljevati tudi po tem obisku ter narediti kar lahko, tako v Vatikanu kot z nadškofijo v New Yorku, da bi to premaknili naprej. In veste, glede na vse, to ni ravno odnos z večstoletno tradicijo, če pogledamo stoletja nazaj, ampak odnos med katoliško cerkvijo in judovskim narodom je res zelo napredoval. Zakaj je ta odnos, ki se nadaljuje, tako pomembno v času, v katerem živimo danes?
No, najprej, eden naših najtesnejših lokalnih partnerjev pri delu, ki ga upravljamo za podporo najbolj ranljivim v skupnosti, so katoliške dobrodelne organizacije. Imamo večdesetletni izjemno cenjen odnos. Mislim, da je bilo tako in potem je papež dejansko o tem govoril v svojih javnih izjavah ter o tesni povezanosti med nami in katoliškimi dobrodelnimi organizacijami. Ampak mislim, da je v tem trenutku ciljanje na judovsko skupnost, imeti papeža, ki predstavlja 1,4 milijarde ljudi po vsem svetu, da spregovori in naredi več kot samo to, aktivno ugotavljati, kako doseči premik in obrniti trend antisemitizma. Prav tako mislim, da ste bili dolgo časa na čelu, več kot desetletje, videli ste vse, od covida do posledic 7. oktobra. In potem so imeli še volitve, mondani in vse ostalo. Torej ste v svojem mandatu doživeli veliko. Kakšen nasvet bi dali osebi, ki bo stopila v vaše čevlje? Poglejte, imamo izjemno uspešno, čudovito, živahno judovsko skupnost. Mislim, da je to po vsem svetu, ali še posebej v New Yorku, kjer je največja judovska skupnost zunaj Izraela. Mislim, da moramo še naprej biti ponosni Judi. In tako kot se moramo boriti proti antisemitizmu in se moramo prav tako še bolj zavezati poučevanju, izobraževanju naših otrok, naše skupnosti, da bodo pismeni, izobraženi in da gredo na univerze in skozi življenje ponosni in zavedni, kdo in kaj so. Prav. Najlepša hvala, Erik Goldstein, izvršni direktor UJA Federacije New Yorka. Najlepša hvala, Emily. No, z vrhuncem 5 milijonov mednarodnih turistov v Izraelu leta 2023 pred pokolom 7. oktobra je bila večina Američanov med družinami, programi Birthrighta in različnimi vrstami pripravniških programov. Ameriški Judi so se povezovali z domovino. Toda zaradi nenehnih vojn na toliko frontah, višjih stroškov goriva in številnih letalskih družb, ki so odpovedale lete v Tel Aviv, so se cene letalskih vozovnic močno zvišale. Torej vprašanje je, ali je zlata doba ameriškega judovskega potovanja v Izrael stvar preteklosti. Tukaj, da o tem pove več v studiu i24 News English, je višji dopisnik Owen Alterman. Pozdravljen, Owen. Pozdrav, Jedi. Torej, zlata doba. Ali se bomo potem, ko smo zdrsnili za nekaj stopenj po lestvici žlahtnih kovin, vrnili v zlato dobo? Upam, da ja. Kaj pa vi? Tudi jaz res upam. Ni konec, ka ne? Mislim, imeli smo veliko ameriških judov, ki so prihajali, pandemijo in potem je seveda svet po 7. oktobru spremenil stvari. Ampak, Emily, to ni nujno, da postane nova stalnica za vedno. Ja. In morda bomo začeli videti, da se ljudje vračajo. Glej, resnica je, da kljub vsemu nemiru, glede tega, da ameriški judi ne prihajajo, eno stvar vemo, da ta potovanja delujejo. Delujejo v smislu doseganja ciljev, ki so jih financerji programov, kot je Birthright, zastavili zanje. Da povečujejo judovsko identiteto in povezanost z judovskim narodom pri ameriških judih, še posebej pri mlajših ameriških judih, ki pridejo na ta potovanja in okrepijo svojo povezanost z Izraelom. To potovanje in raziskave so dokazale že desetletja nazaj, vse od začetka programa Birthright. In mimogrede še bolj zdaj, študija skupine, ki je prišla po 7. oktobru in lansko poletje 2025, študija, ki jo je opravila Univerza Brandeis, ki že leta preučuje potovanja Birthright in njihov vpliv, je ugotovila, da so največji vpliv med vsemi potovanji Birthright imela tista iz lanskega poletja. No, morda delujejo bolj kot kdajkoli prej, ja? Vsaj za ljudi, ki so vključeni. Veš, mislim, kot nekdo, ki je malo starejši in ni imel programa Birthright kot možnosti, vemo, da je v ZDA zelo, zelo daleč. Več ljudi bi prišlo s svojimi družinami ali kakorkoli, ampak je res daleč in v ZDA je zelo raznoliko. Vidimo veliko mešanih zakonov. Pogovorimo se o tem, zakaj je še posebej pomembno, da Američani vzpostavijo povezavo in so tukaj. Prav imaš. Geografsko je to dlje mimogrede kot za Jude v Evropi in to seveda naredi razliko. Ampak poslušaj, ameriški Judi, trenutno sta antisemitizem in vprašanje Izraela postala bolj v ospredju kot najpomembnejši vprašanji za skupnost. Če pa se vrnemo nekaj desetletij nazaj, sta bila to asimilacija in boj proti asimilaciji. In Emilija, tudi če ta vprašanja niso tako izpostavljena v razpravah med ameriškimi Judi, ponovno povem, ker trenutno govorim z veliko ameriškimi Judi na tisoče kilometrov stran, ta vprašanja so še vedno prisotna. In potovanja Birthright so bila zasnovana, da bi se spopadla s temi vprašanji in so opravila odlično delo, vsaj glede na vse raziskave, ki so se nabrale skozi desetletja. In če je to eno najboljših orodij za boj proti asimilaciji, se mi zdi, da ni nobenega razloga, da bi ga prenehali uporabljati. Zdaj res je, postalo je dražje zaradi stroškov goriva, manjše konkurence na poteh in vseh težav, o katerih oba veva.
ampak dejstvo je, da če prihaja manj Judov, potem bi proračuni verjetno še vedno lahko financirali tiste, ki prihajajo, tudi če je potovanje za vsakega posameznika dražje. Zato se mi ne zdi, da bi bil kakršenkoli razlog, da bi to opustili kot orodje, da bi opustili te programe. Smiselno je, da jih uporabljamo čim več, jih čim bolj razširimo in počakamo na naslednjo zlato dobo. Ja. No, mislim, jasno mi je, poznam veliko ljudi, ki so želeli priti, pa so bili izleti vedno znova odpovedani. Tako da upam, da bomo v prihodnjih mesecih lahko napredovali in da bo nastopila diamantna doba, ker poznam ljudi, ki so mi všeč in so zavedno. Sin mojega bratranca je lahko prišel sem pred mesecem dni in to mu je spremenilo življenje. Ni mogel verjeti, veš, ni tako, kot si ljudje predstavljajo na podlagi naslovov in gledanja oddaleč. Prav, to je veliko bolj zapletena država, kot jo prikazujejo. Veliko bolj tridimenzionalna kot dvodimenzionalna. Oba to veva. Zame je bila to očitno izkušnja, ki me je oblikovala. Tukaj sem. In bil sem nekdo, ki je odraščal z zelo močnim judovskim ozadjem, ko sem šel na to potovanje. Ni bilo ravno potovanje birthright, ampak je bilo podobno glede pristopa in ciljne starostne skupine. Tako da mi je bilo to očitno zelo pomembno. Pomembno je tudi mnogim drugim. Zdaj spet, le majhno število ljudi se bo dejansko preselilo sem in organizatorji se tega zelo dobro zavedajo. In to ni nujno cilj. Ampak nekateri pa se. Ampak nekateri pa res. Ja. In tudi tisti, ki se ne preselijo sem, se vrnejo, kot ste rekli, z bolj polnim razumevanjem, kaj Izrael je. In mislim, da je to način, kako moramo pristopiti k svetu po 7. oktobru. Če hočeš, Emily, če je to tisto, kamor gremo. To je čas obnove. Obnove odnosov v Združenih državah, odnosov s političnim prostorom na splošno, obnove odnosov še posebej z najšimi ameriškimi Judi. In to bo vzelo čas, ampak zdi se mi, in ponovno, to govorim s ponižnostjo, ker sem tisoče kilometrov stran. Zdi se mi smiselno, da te programe ohranimo infrastrukturo, programe čim bolj razširimo in jih tam obdržimo. Tako da bodo ti mladi ljudje pripravljeni priti, ko bodo pogoji bolj ugodni za to, da jih pripeljemo sem. Da so potovanja še vedno na voljo, da programi še vedno obstajajo, da je kontinuiteta programov, ki so zdaj vzpostavljeni, kar za skoraj celo generacijo, da je to še vedno tam in da bomo lahko ljudi sprejeli tako, kot smo jih pred nekaj leti, ampak mogoče čez nekaj let. Prav bomo videli, kaj se bo zgodilo. Mislim, da smo kar dobri ambasadorji, saj smo ponosni Američani, ki smo se preselili. Torej, hvala, Owen. Že leta so meje med športom in politiko vse bolj zabrisane, saj številni igralci naših najljubših športov kritizirajo Izrael ter vojno v Gazi in Libanonu. In v poklicu, ki ni ravno znan po številnih judovskih športnikih ali trenerjih, je en znan univerzitetni košarkarski trener dvignil glas proti temu. Z nami je legendarni trener moške univerzitetne košarke Bruce Pearl z Univerze Auburn. Hvala, ker ste z nami. Vesela sem, da sem z vami, Emily. Hvala. Imeli ste res izjemno kariero, potem ko ste pred letom dni odstopili po več kot desetletju kot glavni trener moške košarkarske ekipe tam. Veste, Alabama ni ravno znana kot kraj za Jude, še posebej glede na zgodovino rasizma in podobno. Kakšna je bila vaša izkušnja tam kot trenerka pred 7. oktobrom in vsem, kar se je zgodilo od takrat naprej? Emily, zelo lepo je biti z vami. Poslušajte, jug je izjemno napačno razumljen, skoraj tako napačno kot država Izrael. Evangelikalna krščanska skupnost ima zelo rada Izrael, imajo radi Jude. Jezus in jaz sva dva najbolj priljubljena Juda v zvezni državi Alabama. Povem vam, čudovito je bilo živeti tukaj in se tukaj udeleževati bogoslužja. Zvezna država Alabama je bila leta 1943 prva država v Ameriki, ki je soglasno glasovala v državnem zakonodajnem telesu za to, da bi Izrael in judovsko ljudstvo imela svojo domovino leta 1943. Tako da je bilo res lepo živeti tukaj. In zelo sem vesel, da sem danes zjutraj z vami in svojimi brati ter sestrami v Izraelu. Veste, kot ljubiteljica zgodovine se popolnoma strinjam z vami. Mislim, da imate prav. Judovska zgodovina, ki sega vse do ustanovnih očetov, je res bogata. Veliko judovskih skupnosti je bilo med prvimi judovskimi Američani, veste, že dolgo pred pogromi in Ellis Islandom. Zanimivo je, da se o tej zgodovini ne učimo več. Ne, res je. In mislim, poslušajte,
Ob vsem, kar se trenutno dogaja, vem, da ko Izraelci vidijo, da Združene države niso povsem za njo, jim to zlomi srce. Zlomi srca izraelskih državljanov. In tukaj sem, da vam povem, da obstaja glasna manjšina, ki nasprotuje Izraelu. Večina Američanov, velika večina republikancev podpira Izrael in je hvaležna, veste, za našega največjega zaveznika. In samo povem vam, vi tega ne slišite tako pogosto, ker vam pokažejo predvsem nekaj negativnega. Zgodovina je na naši strani, resnica je na naši strani, Bog je na naši strani. In razlog, zakaj se toliko oglašam, je ta, da sem poleg tega, da sem športnik, tudi trener. Trenerji pa so učitelji. In definicija rabina je učitelj, torej služim drugim. In prej sem to počel kot košarkarski trener. In zdaj služim tako, da Američane učim resnico o državi Izrael. Kako ste vi in vcepili, to sem vas želela vprašati. Veste, naše judovske vrednote, spet ne nujno povezane z vero, ampak si vas predstavljam kot starejšega brata, trenerja. Kako so po vašem mnenju judovske vrednote, s katerimi ste odraščali, tako vplivale na uspeh ekipe skozi leta? Emili, to je bila osnova mojega uspeha. Vsak dan svoje fante vprašam, kaj bi Bog želel, da danes narediš? Ali želi, da zamudiš na pouk, ali da veš, nekdo drug opravi tvoje delo? Seveda ne. In če uporelaš ta judovsko-krščanska vodila pri mladih, jih naučiš veliko o disciplini, odgovornosti, delovni etiki, nesebičnosti in razumevanju žrtve, ki jo moraš narediti za ekipo. Vse stvari, s katerimi sem odraščal, razumevanje, da sem del Božjega izbranega ljudstva, moja odgovornost, veš, da naj bo luč usmerjena name. Kot moški, kot menš, ki predstavlja judovsko ljudstvo, vem, da je toliko antisemitizma in toliko ljudi, ki me obsojajo. Vedno sem si želel nositi ime na sprednji strani svojega dresa in ime na zadnji strani svojega dresa. In svoje igralce spodbujam, da počnejo natanko isto. O moj bog, to je neverjetno. In zdaj je tvoj sin Steven glavni trener. Očitno je podoben tebi. Kako mu to uspeva? Emili, odlično mu gre. Kaj pa tole? Leta 2025 so bili 3 judovski košarkarski trenerji v zaključni četverici. Jazz, Todd Golden, ki je igral zame leta 2009 na Makabijevih igrah v Izraelu, in John Shire. In Steven Pearl je glavni trener na Auburnu. Tako imaš zdaj 3 mlade judovske moške, ki trenirajo, veš, med 25 najboljšimi programi v celotnem univerzitetnem košarkarskem svetu. Tako da je to nekaj, na kar bi morali biti naši ljudje zelo, zelo ponosni. In za konec, povejte nam o svoji trenutni vlogi kot predsednica Ameriško-izraelskega izobraževalnega združenja. Kaj to vključuje? Ameriško-izraelsko izobraževalno združenje je bilo ustanovljeno leta 2011. In kar smo počeli je bilo to, da smo vodilne člane kongresa peljali v Izrael, ne samo zato, da bi se srečali s predsednikom vlade in da razumejo, kako pomemben je ta odnos. Kar zadeva vlogo letalonosilke na Bližnjem vzhodu in vse to, ampak jih učimo o svetopisemeljskih koreninah njihove krščanske vere, jih učimo o Abrahamovi zavezi, jih učimo, da jih noben zakon ne zavezuje, da bi morali stati ob strani Izraelu. Svetopisemska zapoved jim nalaga, da stojijo ob strani Izraelu. In ko se vrnejo v kongres, se za Izrael borijo na povsem drugačen način. Tako smo imeli veliko vlogo pri financiranju železne kupole ter testiranju programov Davidova Frača in Puščica prek Ameriško-izraelskega izobraževalnega združenja. Imamo tudi nekaj objektov v Izraelu, enega v Arielu in zdaj enega v Jeruzalemu. To se imenuje JH Israel in tam so neverjetni učni centri za Izraelce. Torej gre za poučevanje, za izobraževanje. Moja posebna strast je Judeja in Samarija. Moja posebna strast je, da sem tako hvaležen, da smo se vrnili v svojo domovino prednikov. Biblija jo imenuje Judeja in Samarija. Svet jo označuje za sporno. Jaz jo imenujem Izrael. Wow, res si neverjeten. Želim si, da bi bil ti moj trener. Najlepša hvala, da si se nam pridružil, Bruce Pearl. Nadrđena avstralska umetnica je zapustila deželo tam spodaj zaradi pokrajin Erec Izraela. Adena Krause je magistrirala iz likovne umetnosti na znameniti Jeruzalemski akademiji Bet Bezalel in zaključuje študij z namenom, ki je star 1000 let. Zdaj se nam pridružuje v studiu
Pozdravljena in dobrodošla, Mazeltov. Hvala. Torej najprej, vem, da si odraščala z izraelsko mamo. Kaj je bila tista zadnja kaplja čez rob, ki te je prepričala, da si rekla, dovolj imam, gremo v Izrael? Mislim, da je bilo zame to po 7. oktobru. Nažalost je Avstralija doživljala veliko antisemitizma. Težki časi so v Avstraliji, še posebej za ustvarjalce v tem trenutku. Ne vem, če je to splošno znano, ampak po Izraelu ima Avstralija, še posebej Melbourne, največjo skupnost preživelih iz holokausta. In Avstralija je bila po koncu II. Svetovne vojne varno zatočišče za Jude, kamor so lahko prišli. Zelo so se trudili, da bi se vključili in postali del avstralske kulture in družbe. Prav tako so vidni člani družbe. In videti, kaj se dogaja zdaj, je precej žalostno. In seveda imam svojo osebno zgodbo o soočanju z antisemitizmom, kar je morda tudi razlog, zakaj sem danes tukaj. Ampak imam občutek, da če bi ostala tam, bi postala samo obraz boja proti antisemitizmu v Avstraliji. In to ni tisto, kar sem želela biti. Želim biti umetnica, ki aktivno ustvarja. In na srečo nisi se prijavila, da bi bila aktivistka. Seveda želiš biti umetnica. Tukaj me je Becalel popolnoma sprejel in lahko ustvarjam umetnost, kar si tudi želim početi. Zame je bilo to prava stvar. Način, da sem ravnala proaktivno. Ja, in kot praviš, je res zanimiva, veš, zgodovina. In vem, da imam tudi prijatelje v Avstraliji. Mislim, skupnosti so res zelo, zelo močne. In vse, kar se je zgodilo... Seveda vemo, kaj se je zgodilo na Bondi Beach in še veliko več. Torej, zdaj nam povej o programu in zakaj si začutila povezano s tem, da si se ukvarjala s timno in rudniki bakra ter s tem materialom. V redu. Zame je baker, moja zgodovina je povezana z bronastom. Torej je baker, naslednji material zame. Bron je 90% baker. Zame pa se vse skupaj nekako začne s puščavo. In puščavo kot pokrajino. In zame je puščava kraj, kjer se resnično vrneš k nečemu prvinskemu in k ničnosti, kar sta pogosti temi v moji praksi. In to je kraj, kjer se vrednote in dragocenosti popolnoma spremenijo za posameznika, ko je tam. In nekaj je v tej vročini in toplini, kot da te zrak objema, kar nekako predstavlja maternico in prvinskost pred našimi izkušnjami tukaj. In mislim, da je naše rojstvo nekakšen pojem preobrazbe, kar je nekaj, kar ima tudi kovina, ko se segreje, sposobnost preobrazbe. Tako je, lahko trdna ali tekoča. In mislim, da je prav puščava kraj, kjer se res lahko spomnimo, kaj pride najprej in kaj je pomembno. In ni nobene zunanje stvari, ki bi vplivala na te, kaj misliš ali v kaj verjameš. In zdi se mi, da v primerjavi z drugimi pokrajinami, ko si v gozdu, veter premika veje. Morje, ocean je lahko jezen, je preveč čustveno. Ko je mirno, se nenehno premika. In puščava ima mirnost in tišino. In skale se mi zdijo res prvinske. Si pod zemljo, si v rudniku, lahko pobereš kamen. In pred 1000 leti je to morda bil vrh gore. In mislim, da se te v puščavi vrednote spremenijo, ker te zlato ne zanima, želiš si vode. Torej, toliko jih je. Obstaja toliko načinov, kako to večplastno razumeti. In točno vem, kaj misliš. Veš, pred 7. oktobrom sem vodila oddajo z imenom Sveta, dežela in razkrito. Naredili smo posebno oddajo v Timni in to je res tako poseben kraj. Bila sem tam, veš, celo s svojimi otroki in imaš prav, to je tišina puščave. In predstavljam si, če pomislimo na naše ljudi pred 1000 leti, koliko ustvarjalnega navdiha je lahko prišlo brez hrupa. Ja. Ja, torej, povej nam nekaj več o bronasti kači. Torej, bronasta kača, za večino ljudi je to samo zgodba. In zgodbe so pač zgodbe. In način, kako ti doživljaš ali razumeš zgodbo, bo drugačen od mojega razumevanja. Celoten projekt se je začel, ko sem začela zbirati kačje kože. In sem bila hkrati prestrašena kač. Držala sem jih s kleščami in masko in jih nisem želela dotakniti. Ampak oseba poleg mene morda obožuje kače in si želi iz njih narediti čevlje ter jih nositi vsak dan. Ne vem. Zato mislim, da moramo ponovno premisliti, kako razmišljamo o zgodbah. In zgodbe so le kup besed.
in besede so le skupek črk. In če je to starodavna zgodba v starodavni hebrejščini in klasični hebrejščini, besede niso nastale iz nič. Obstaja razlog, zakaj ima vsaka beseda določene črke. In postala sem bolj radovedna. Še posebej, ko imaš opravka s hebrejščino, kaj ne? In bila sem radovedna glede seveda in povezave med nahaš, kar pomeni kača, in nahošet, kar pomeni baker. Imajo iste črke. Zame se je prav tam vse začelo. In nekako naboj teh črk in kakšna je vrednost teh črk ter zakaj je nekaj tako strupenega in smrtonosnega povezano z nečim tako nabitim, kar lahko zdravi. Ja, obstaja toliko hebrejskih besed, ki so takšne. Res je neverjetno, ko združiš te ideje skupaj. Torej, vem, da imate razstavo. Imamo jo, poteka v četrtek, 25. Mislim, da je to zelo razburljiva priložnost za ljudi, da si jo ogledajo v Tel Avivu. Povejte nam več. Definitivno. Magistrski program poteka na kampusu v Tel Avivu, torej ne pojdite po pomoti v Jeruzalem. Smo prva generacija, ki zaključuje študij z novo vodjo, Josefom Chrisom Crisbellom, ki je vodja umetnosti in je zdaj tudi vodja magistrskega študija. Imam skupino 25 študentov, ki so vsi izjemni. Imeli smo veliko ovir. Prvo leto je bila lanska vojna z Iranom, letos je bila letošnja vojna, torej veliko smo dali skozi. Imeli smo ovire, vendar so vsi zelo odločni. Dela so izjemna. Veliko je raznolikosti. Obstajajo stvari, ki vas bodo prestrašile, stvari, ki vas bodo navdušile in stvari, zaradi katerih boste začeli dvomiti. In to je bistvo. To je tisto, kar umetnost pomeni. Ja. In vsi govorijo o tem. V očeh opazovalca. To je lepota umetnosti. Vsak lahko vidi nekaj. Je ogledalo njihovega lastnega duševnega stanja. Nekdo lahko vidi toliko različnih stvari, pa tudi stvari iz svojih misli. In to je zelo pametna in nadarjena skupina. Zato sem zelo vesela, da sem med njimi. Neverjetno. Najlepša hvala in hvala, da prispevate k kulturi tukaj v Izraelu. Čudovito je imeti nekoga, kot ste vi, ki nas tukaj zastopa. Hvala, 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 hvala. Hvala vsem, da ste si ogledali tokratno epizodo Jewish World Weekly. Sem Emily Francis. Seveda lahko obiščete kanal i24 News v angleščini in hebrejščini ter vse naše platforme, vključno z našo spletno stranjo, kjer si lahko ogledate to in prejšnje epizode. Sem Emily Francis in šalom iz Tel Aviva.